kaj ti muči, draga sestra? Oče, jaz grešila sem. Vem, tudi te vem. Rekel je, da znano greš. Kaj ti ne poveš? Dala sem te no srci. To se pa ne sme. To da bilo je prelepo. Vedno pač tako. Dokler se cijem lado, so vroče vse noči. Dekle takrat prerado, se včasi pregreši. Dokler se cijem lado, te drugo ne skrbi. Daj pospit za Boga, vse drugo važno ni. Rekla sem mu, ti pa znaš, to bo en oče noš.